Glejte, ideja za to inovacijo je bila res nora, ne? V taki meri, da nam niti šefi niso pravzaprav zaupali, ne? Ampak zasluga njih je pa vseeno bila ta, da so nam pustili realizirati to idejo, ne? Danes je trend v tem, ne, da pravzaprav za čim manj denarja narediš čim več, ne? In ta inovacija pravzaprav to omogoča, ne? Take inovacije so redke, ampak tu mislim, da smo res zadeli in nas pravzaprav kupci tudi podpirajo. Ta inovacija bo iz praktičnega vidika prinesla to, da bomo lahko v avtomobilih težje dele zamenjevali z lažjimi materiali, kar vsekakor so aluminijeve zlitine. Časovni potek je trajal nekje 3 leta v podjetju Impol in sicer vložek je bil nekje 200 tisoč evrov. To je bila tudi naša tržna niša, ker na trgu, na trgovskih policah ni bilo moč kupiti ročno izdelanega sladoleda, kajti ročno izdelan sladoled možno ga je kupiti, ampak ga ne moreš izdelati v nekih enormnih količinah. Ta naša linija pa omogoča kapaciteto 2500 kosov na uro. Zadeva se že prodaja, zdaj v bistvu 1 leto, je tudi dobro sprejeta strani kupcev, ker tudi konkurenca enih stvari ne more ponujati, kaj zdaj mi s to inovacijo ponujemo, ne. Tu je šlo predvsem zahteva kupcev oziroma trga po znižanju tež teh trezorskih prostorov. Tu gre za rang, ne vem, 300 kg kvadratni meter, ne. Tako da mi smo znižali pri nekih varnostnih stopnjah, smo znižali tudi do 50%. Smo znižali težo prostora in hkrati seveda tudi ceno. Ja, nujno potrebno je treba poslušati kupca, je treba ciljati njegove vrednote, hkrati pa je treba skrbeti za neke tehnološke preboje, pa zelo pomemben je dizajn. Se mi to zdi zelo pozitivno, da zbornica podpira inovacije, ker je treba skrbeti za čim boljše informiranje, za čim boljše predvsem pa sodelovanje fakultet in gospodarstva. V času študija študente zelo stimuliramo k raziskovalnemu delu. Torej študenti se vključujejo v raziskovalno delo raziskovalnih projektov, ki jih izvajamo na fakulteti. Zelo pa so cenjene tudi pobude študentov, da pridejo sami s svojo idejo, jo raziskujejo, nadgradijo in potem tudi iz tega kasneje diplomirajo. Mnogo je podjetij, kot zanimivost, več ljudi hodi delati v našo občino kot iz nje. Drugam smo ena redkih poleg mestnih občin. Gre za dobra podjetja in dobra podjetja danes prosperirajo torej z znanjem. Kadri so tisti, ki ženejo podjetje naprej.